ker mislim, konkurenčnost je ena izredno važna tema, ne samo po celem svetu, ampak tam reči tudi za Slovenijo, kjer se o konkurenčnosti v bistvu premalo govori in naša konkurenčnost ni taka, kako še bi lahko bila. Kajti, kaj je konkurenčnost? Konkurenčnost ima dvojni pomen, to je zelo celovit kompleks, ki lahko predstavlja konkurenčnost enega podjetja, lahko ene države, lahko enega posameznika. In v današnjem svetu postaja konkurenčnost ena vedno važnejša komponenta, kako se deluje uspešno ali manj uspešno. Kajti, konkurenčnost zajema tako kratkoročno uspešnost in učinkovitost kot trajnost enega podjetja, enega gospodarstva ali celo ene države. Gospodarsko trajnost. Jaz nočem tukaj provocirati, ker jaz hočem se upovedati, da Slovenija ima velike šanse, da se probije naprej, če bomo razumeli, kaj pomeni naša konkurenčnost, kje smo in kateri so vzvodi, na katerih moramo delati, da bomo šli lahko naprej. In en, v tem kontekstu bom tudi malo govoril, jaz imenujem to kvadriga človeških virov. Ker samo naši ljudje se naše edino bogatstvo v Sloveniji. Mi nimamo rude, mi nimamo drugih velikih stvari, imamo lepo deželo, imamo dobro logistično, ampak vse skupaj zavisi od naših ljudi. In to velja tudi kje druge po svetu, da kvadriga človeških virov pomeni izobrazbo, bolj vlagamo izobraženje in usmerjamo naše mlade ljudi v poklice z bodočnostjo. Drugo je inovativnost. Ali vlagamo dovolj v razvoj, da bomo postali inovativna družba. Tretja je produktivnost in podjetništvo, da bomo peljali naše gospodarstvo naprej ne po birokratskem, ampak po enem podjetniškem konceptu. In četrta so vrednote. Kaj so naše vrednote? Vaša generacija ima druge vrednote, kot smo imela moja pred 50 leti. In delno so se vrednote po svetu erodirale. Nastal je pohlep, ta pohlep v finančnih krogih je povedal do krize in potem smo vsi zabreli na veliko težavo. To se pravi, da se moramo zavedati, če gremo zdaj samo na gospodarstvo, na globalizacijo, da je globalizacija en faktum, ki obstaja in nismo sedaj v enem po industrijskem obdobju, ki je gnano z znanjem in z uslugami. In da to je treba tudi stalno prilagajati podjetja, države, gospodarstvo, tem novim spremembom. Gledajte potem, kako so le različne države prizadete, ste imeli države, ki so kljub krizi, tudi če so padli v krize, so se hitro popravile in danes, kolikor to dobro delajo, so države, ki so vedno v krizi. Severna Evropa, Skandinavci, Nemci, Avstrijci, Holandci so dobro vozijo. Južne države, Španija, Grčija, Portugalska, medtem tudi Francija, slabo vozijo, jim slabo kaže. In Slovenija, nažalost, v tej drugi grupi, ne v prvi. In edina razlika med tem državami je konkurenčnost. Kje so na konkurenčni skali na svetu? In zdaj ta borba okoli evra je lep primer tega, kako se vleče desno levo, ali bo ta Francija in Nemčija šla skupaj, ali bo ta Slovenska skupaj. Kaj se bo dogodilo? To se pravi cela vrsta vprašanj, ki se pojavlja, ki je pokazala, da je koncept Evrope, kakršen je, potreben fundamentalnega popravila, če hočemo evro zadržati in je to uspešno naprej. Kajti evropska cona ima veliko smisla, ker smo ustvarjali velik trg, eno velik trg materialnih dobrin, ustvarjali smo celo trg pretoka denarja, ker je ista valuta v bistvu, in začenja se tudi s trgom dela, trg dela je začel delati, čeprav bi dolgo časa blokiral. In zdaj se veliko govorite o strateškem holdingu. Vprašanje je sledeče, strateški holding lahko dobra zadeva, ampak ni nujno, da je visoka državna lastnina slaba zadeva, je pa slaba zadeva pri nas. Zato, ker naše vlade, naše politike ne razumejo razlike med lastnino in vodenjem. In se stalno mešajo v vodenje in postavljajo tako v nadzorne svete, kot v uprave svoje ljubljenčke. In te ljubljenčki so v 90% primerov nekvalificirani, da bi vodili tako podjetje. In jih tako rekoč po slovensko zafurajo. In to so grešili vsi. Od Evropa preko Janše, preko Pahorja. Čim en pride na oblast, zamenja moštvo. Jaz sem rekel, tukaj se grejo košarko. Jaz sem košarko prejel. Ja, zamenjaš petorko in postavaš novo petorko. Samo naprej cona grada, ta gra pa presing. Ja. Konkurenti gra pa isto igro naprej. In mi nimamo toliko petorko v Sloveniji. Mi nimamo toliko kvalificiranih kadrov, da bi vsaka vlada vse kadre zamenjala. In te stihijske zamenjave so nas ogromno koštale. In če ne bojo naši politiki zdaj, ko postavljajo holding, razumeli, da morajo postaviti en absolutno neutralno nadzorni svet in izbrati upravo, ki verjetno ne bo noter enega Slovenca, ker noben ni sposoben voditi 10 milijard konglomerat, kar bo ta holding predstavljal, bo ta holding ena velika katastrofa. Jaz sem govoril,
Dla sva povale nas gospodom Pipistrelo, od Pipistrela, da. Ja, gospodu Trubuše, ki je bil predsednik, ker ga je zanimalo, da ga je, on si je bil Pipistrel v Italijo. In on ima težave za našo administracijo in birokracijo, ker je hotel narediti proizvodno enoto v Ajdovščini. In v Italiji so mu to v enem tednu zrihta. In potem je gospod Trub vprašal, kaj pa glavna razlika med Italijo in Slovenijo? In ga Boškarol pogleda, ko gospod predsednik, v Italiji me pustijo delati. In to je žalostno odgovor za našo državo. Namen za biti pristrel, da nas ustvaril 100 delov nekaj, se šel v Italijo. In so ga zakupinom, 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 ki je hotel narediti te delnico v Izoli, mu niso pusti, pa šel v Monfalcon. To se pravi, mi preganjamo podjetnika. In podjetništvo smo 48 na svetu.